pozdravljeni v novi kroniki tedna. Občinska proslava o Prešernovem dnevu je bila v četrtek v Aljaževem prosvetnem domu na Dovjem. Nastopili so folklorna skupina Julijana s Hrušice, harmonikar Jaka Keren z učencema, učenci osnovne šole 16. decembra Mojstrana, Triglavski zvonovi in igravska skupina Dovški oder. Ojme, Božica, sem cvetla kot rožica, en mu bila sem milija, kot dišiča lilija. Mu srce se vnelo je, mi zvesto gorelo je. Me prevzetnost zapelja. Nisem rekla ne. Zbrane je nagovoril podžupan občine Kranjska Gora Bogdan Janša. Ko človek v teh časih razmišlja o kulturi, o zgodovini kulture, boju za slovenski jezik, nehote ne more mimo dejstva, da v bistvu je ta boj oziroma ta prizadevanje za ohranitev slovenskega jezika, pisane besede, brane besede in seveda tudi govornega jezika, ves ta čas potekal tudi tukaj, na Dovškem odru. Na Dovškem odru, kjer pač pravzaprav že, bom rekel, članice in člani kulturno-umetniškega društva Jaka Rabič in pa v prosvetnem domu Jakoba Aljaža, ves ta čas skrbijo za to, da slovenska beseda ostane slovenska beseda, da se jo sliši, da se jo tudi nekako, bom rekel, kulturno sliši in potem, da se širi ta slovenska beseda med nas, skozi igro, petje, nastopi, recitali. Jaz sem prav vesel in ponosen, že od časov, ko je Jakob Aljaž peljal svojih 30 članov gledališča na Dunaj, kjer so cesarju predstavili svatbo Zlatoroga, kasneje, ko so se te stvari kulturne in predvsem družabne dogajale na Dovškem odru v Govočevem hlevu in ne nazadnje, danes, kjer smo pač v prosvetnem domu Jakoba Aljaža, za katerega skrbno skrbijo članice in člani kulturno-umetniškega društva Dovje Mojstrana že več kot 100 let. Jaz bi se vam iskreno zahvalil v mojem osebnem imenu in seveda v imenu občine Kranjska Gora za to skrb, za skrb širjenja kulture, bom rekel plesa, pesmi in vsega, kar na ta dovški odr paše. Danes pa pravzaprav poteka mogoče malo drugačen boj za ohranitev slovenskega jezika, pravzaprav te spletne strani, platforme in pa družabna omrežja, kot so Facebook in Twitter, pač imajo, terajo svoj davek tudi do slovenskega jezika. Pa vendar jaz verjamem, da okolikor bodo društva, ki so gonilo kulture v vsaki občini, v vsakem kraju, društvo kot je naše, pač poskrbela za to, da bo ta slovenski jezik ostal tak, kot je bil, tudi za prihodne rodove. Preden zaključim, bi se rad zahvalil vsem članicam in članom KUD-a, ki so poskrbeli za in uredili preddverje kulturnega doma. Tukaj na Dovju v minulem letu prav lep izgled in pravzaprav poskrbeli za to, da, bom rekel, je ta dom kulture še bolj prijazen, še bolj ljubezniv do vseh obiskovalcev. Vsem skupaj želim eno ponosno praznovanje kulturnega praznika in pa vse dobro. Osrednja kulturna prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku je bila tudi letos v Aljaževem prosvetnem domu na Dovjem. Vsi, ki smo prispevali k temu, smo bili izredno prijetno presenečeni nad čisto polno dvorano, kar smo seveda izredno veseli in upamo, da bo tudi v bodoče temu tako. Čeprav prihajajo v našo dvorano ob različnih prireditvah ljudje pogledati vse, kar jim pripravimo, pa smo bili seveda na slovenski kulturni praznik izredno presenečeni, kot sem že dejal. Nastopili so naši najmlajši otroci iz osnovne šole 16. decembra v Mojstrani, pa seveda Jaka Keren, ki v našem kulturnem domu tudi poučuje harmonikarje, tako na diatonično kot klavirsko harmoniko, dva od njih sta nastopila tudi na osrednji kulturni prireditvi. Nastopili so tudi igralska skupina Dovški oder, ki jih predvsem poznate kot gledališnike, danes pa so se predstavili kot interpreti oziroma recitatori Prešernove poezije. Tukaj je bila tudi folklorna skupina Julijana iz kulturno-športnega društva Hrušica, ki nam je pripravila, lahko rečemo, glasbeno-plesni uprizoritev povodnega moža, ki je doživel, lahko rečemo, res velik aplavz v naši dvorani. Pa seveda podžupan, ki je pozdravil vse navzoče, spomnili pa smo se tudi desetletnice Slovenskega planinskega muzeja, ki je seveda v povezavi s kulturo, prav tako kot Aljažev prosvetni dom, dal svoj navdih tudi različnim generacijam, ne samo nam, ki danes ustvarjamo kulturo v naših krajih pod Triglavom, ampak že stoletje ali dva nazaj. Veseli smo, ker ste bili z nami in seveda želimo vsem, da še naprej ohranjate slovensko, našo besedo, tudi narečja, da ne pozabimo na Prešerna in vse tiste, ki se
se trudijo, da bi slovenska beseda ostala še naprej v naših krajih. Majhno postojeva, preljubi plesavec, da jaz se vdahnem, da noga počije. Ni blizu, ni blizu do bele Turčije, kjer Dunavo Sava se bistre izvije, valovi šumeči te urška želi. Leurno, leurno obrni peti. To reče, hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila. Na bregu Ljubljance se trikrat zavila, plesaje v valove šumeče planila. Alpski smučarski klub Kranjska Gora je včeraj organiziral mini pokal Vitranc, na katerem moči merijo mladi smučarji in smučarke. Letos se je znova prijavilo veliko število tekmovalcev, ki jim je bilo znova naklonjeno tudi vreme. Pravkar končujemo sedmi mini pokal Vitranc za naše najmlajše tekmovalce. Udeležba letos je bila ravno tako zelo visoka, preko 280 tekmovalcev se je tekmovanje udeležilo. Veseli nas, da se vračajo klubi iz bivše Jugoslavije, iz Srbije, Hrvaške, Bosne. Letos smo gostili tudi avstrijskega tekmovalca in upamo, da bomo to v prihodnji lahko samo še nadgradili. Čast si štejemo tudi to, da absolutna zmagovalca dobita priložnost nastopa na pokalu Loka, ki je ravno tako priznano uveljavljeno mednarodno tekmovanje za starejše kategorije. Proga je bila zelo dobro pripravljena in je zdržala vse tekmovalce. Imeli smo dobre pogoje na tekmi. Imeli smo krajšo progo, ki je potekala na Tavelki Mojci, dolga proga pa je bila na Dolenčevem rutu na Podlesu. Sneg je bil dokaj zahteven, tako da je bilo tudi nekaj odstopov, drugače pa proga zdržala vse tekmovalce. Na krajši progi smo poskušali narediti malo bolj privlačno za otroke, tako da smo naredili par vratic na krajše, manjše količke, potem na klasične veleslalom količke. Na koncu smo uporabili ski-cross vratica in je prihod v cilj bil na dolgi in kratki progi skozi ski-cross postavitev. Tukaj je bila edina ta razlika, da proga ni bila polita, nismo inicirali vode v sneg, to da zadnje noči so nam naredile same, tako da je bila proga zelo trda. Že prej sem omenil, je bilo kar zahtevno za nekatere tekmovalce. Organizator je pa najbolj veseli, da je zmaga ostala na domačem terenu v Kranjski Gori. Lani Vančič si je z njo pridobil tudi pravico do nastopa na pokalu Loka. Proga je bila dobro zrihtana, bilo je glih prav leden. Dobar je bil. V bistvu sem vesel. Mednarodna smučarska zveza je skupaj z mariborskimi organizatorji 56. Zlato lisico, ki bi morala biti konec naslednjega tedna v Mariboru, zaradi neugodne vremenske napovedi preselila v Kranjsko Goro. Kot je povedal generalni sekretar tekmovanja Srečko Vilar, so zaradi selitve razočarani, a bodo naredili vse za dobro tekmo na drugi lokaciji. Snežni kontrolor Markus Majer, sicer tudi direktor za tehnične discipline ženskega svetovnega pokala, je Maribor zapustil že pred novinarsko konferenco. V pisni izjavi za medije pa je pojasnil, da so se za selitev odločili, ker snežne in vremenske razmere na Pohorju ne zagotavljajo uspešne izvedbe tekme. Ker so hoteli v Kranjski Gori prihajajoči teden povsem polni, bodo smučarsko karavano naselili na Bledu. Vse že kupljene vstopnice pa bodo seveda veljale tudi na novem prizorišču. Mariborska Zlata lisica se v 56 letih tokrat že osmič seli v Kranjsko Goro. Prvič se je to zgodilo leta 1976, nazadnje pa pred dvema letoma. Tekmi v veleslalomu in slalomu bosta 15. in 16. februarja. In kako je Kranjska Gora pripravljena na to veliko smučarsko prireditev? Ja, tako kot prejšen teden, prav majhen smo potihem pričakovali, da bojo prišle lisičke sem, glede na vremensko napoved, ki je bila tam. Včeraj smo imeli sestank, rekel ta krizni oziroma kako bomo sodelovali naprej. Drugač pa nekje s ponedeljkom začnemo pol z akcijo Full Gas.
časa ni veliko, velike koordinacije, ker morajo celo zgodbo preseliti v Kranjsko goro. Glede na izkušnje iz prejšnjih let, dobro sodelovanje med Mariborom in Kranjsko goro, se ne bojim, da tekme ne bi bilo. Ja, čaka nas res veliko dela, posebej ta neka topla fronta, ki prehaja zdaj v ponedeljek, bo majhne všečnosti prinesla, tako da od torka naprej gremo na polno, tako da računamo, da bomo v treh dneh postavili vso infrastrukturo, tudi sneg utrdili z vodo dodatno. Podobno kot Kitajci, ki so v 11 dneh bolenco naredili. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev. V četrtek v Kranjsko goro znova prihaja Moj kino. Na ogled bodo Tačke na patrulji 2, Ježek Sonik, Roparice in fantastična osamosvojitev Harley Quinn ter grozljivka Obsedenost. Monokomedija Življenje v Rožcah bo v Aljaževem prosvetnem domu na Dovjem na ogled v petek ob 19:30. Nastopa Alja Kapun. Turistično društvo Kranjska gora organizira predavanje in tečaj Fitofarmacevtska sredstva za vrtičkarje, ki bo v petek 14. februarja ob 9:30 v prostorih občine Kranjska gora. Predavanje nosi naslov Naravi prijazni načini zatiranja bolezni in škodljivcev ter varna uporaba sredstev za varstvo rastlin v vrtovih. Predavanje je namenjeno tako vrtičkarjem kot tudi vsem ostalim. Planinski vestnik, najstarejša še izhajajoča slovenska revija, ljubitelje gora razveseljuje že 125 let od časa Jakoba Aljaža. Njegova prva številka je kot glasilo Slovenskega planinskega društva v Ljubljani izšla 8. februarja leta 1895. Jubilejna februarska številka pa bo že 1289. Planinski vestnik je del narodnega bogatstva in kulturne dediščine ter najpopolnejši arhiv slovenskega planinstva. Uredniški odbor revije sodelavci ob 125. obletnici pripravlja veselo igro Uredniki gredo v nebesa, ki bo v soboto 15. februarja ob 18. uri na ogledu v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili za tokrat. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!